Dobrodošli na odprtju likovnih igrarij 2022, ki jih pripravljamo pri Javnem skladu Republike Slovenije za kulturne dejavnosti ob močni izpostavi Brežice. Dve leti smo bili nekako v zakulisju, čeprav razstava je potekala tako v letu 2020 kot 2021, vendar predlani v spletni varianti, lani pa tudi v živo, vendar nismo nekako opravili tega otvoritvenega dogodka zaradi vseh tistih omejitev. Moramo priznati, da so si posamezni razredi prišli ogledati razstavo, tako da so tudi nekateri avtori videli, pa seveda tudi določeni posamezniki so prišli s starši. In danes smo tu v živo in veseli me tako številnega obiska, zato smo se tudi nekako odločili, da ta otvoritveni dogodek pripravimo tukaj v dvorani. Letos je k sodelovanju pristopilo 7 osnovnih šol, kar nas zelo veseli. Likovne igrarije pa je pregledna razstava izbranih del učencev od 1. do 9. razreda osnovne šole, ki so nastali pri pouku likovne vzgoje ali v šolskih likovnih delavnicah in krožkih v tem šolskem letu. Prvi izbor in prijavo opravijo učitelji oziroma njihovi mentori, nato pa si vsa prijavljena dela ogleda in izbere za razstavo strokovna sodelavka. Letos smo k sodelovanju povabili Eleno Zigmund, slikarko, profesorico likovne pedagogike in oblikovalko vitraža, ki je v tej vlogi z nami letos drugič. Na današnjem odprtju razstave pa imamo posebno čast in v bistvu delimo veselje, da gostimo mladega, odličnega glasbenika, harmonikarja Vala Lučanka, ki ga kar vabim na oder. Izjemno uspešen učenec 3. razreda harmonike v glasbeni šolice v razredu profesorja Uroša Polanca. Val, dobrodošel tukaj, na likovnih igrarijah. Pred kratkim se je vrnil z mednarodnega tekmovanja v Puli, kjer je prijel 2. nagrado. Zato najprej v imenu vseh nas tukaj iskrene čestitke in poklon za tvoj uspeh. Bravo! Ostalo 7 osnovnih šol, kar pomeni, da je prispelo 214 del 177 mladih avtorjev. Na razstavo je izbranih 85 del, te pa so razstavljene v pritličju, na stopnišču in v galeriji v nadstropju. Več o izboru in o razstavi nam bo predstavila letošnja strokovna spremljevalka oziroma tista, ki je izbrala dela za razstavo, Elena Zigmund, ki jo vljudno vabim k besedi. Lepo prosim. Pozdravljene. Vesela sem, da že 2. leto sodelujem kot selektor na razstavi izbranih likovnih del osnovnošolskih avtorjev likovne igrarije 2022.
Še bolj pa me veseli, da si lahko v letošnjem letu otvoritev tega dogodka, kot je v živo, da se ima možnost srečiti se z mladimi ustvarjalci, jim čestiti za uspeh in se zahvaliti za lepe izdelke. Na otroško razstavo so prispeli najboljši likovni izdelki otrok od 1. do 9. razreda ob zboru šolskih učiteljev, ki so nastali pri pouku likovne vzgoje ali na šolskih likovnih delavnicah in krožkih. Organizatori niso omejevali udeležencem glede teme, vsebine likovnih del, kot tudi tehnik, materialov in sloga. Tudi letos so otroški izdelki, ki krasijo stene galerijskega prostora, narejene v različnih materialih in tehnikah. Svinčnik, barvice in voščenki na papirju, kolaž, flomaster, tempera in akvarel. Razstava se je v svoje celoti izkazala za zanimivo, pestro in izvirno. Dela so bila ocenjena v 3 triadah, od 1. do 3. razreda, od 4. do 6. in od 7. do 9. razreda. Slike so bili pri izbranju in izbiranju v svoji skupini premešane in položene na tla tako, da se ni videlo podatka o avtorju, mentorju in šoli. Pri ocenjevanju in izbiri del, ki so razstavljena na letošnji razstavi, so bila upoštevana naslednja merila. Obvladovanje ustvarjalcev ploskve lista papirja, pravilna razporeditev elementov kompozicije in njegovo sorazmerje. Če je bila slika narejena v barvah, se je ocenjevala tudi razumevanje in občutenje barvnih odnosov in barvna harmonija. Upoštevala sem spretnost in sposobnost pri delu z izbranim likovnim materialom in ne nazadnje tudi razkritje teme, figurativno izraznost, izvirnost in sporočilnost. Mi, mentorje, učitelji likovne vzgoje, kot nikto drug razumemo, da je za razvoj otroka pomen risanja kot proces in rezultat zelo pomemben in ima nepojmljivo globino in smisel. Pri risanju otrok razvije svojo kreativnost, fantazijo, opazovanje, razvije prostranjinsko in kompozicijsko mišljenje. Sam proces, to je aktivno primerjanje linij, oblik, barvnih odnosov, lastnosti materialov in estetskega razumevanja lepote. Risanje so vaje v analizi in sintezi. In ko otrok riše, se odpre, osvobodi, izraža svojo lastno vsebino, individualnost in tako postane ustvarjalna oseba. Zahvaljujoč organizatorjem razstave in šolskim mentorjem, otrok dobi priložnost, da svoje delo prikaže širši javnosti in s tem pridobi pristno izkušnjo končne faze ustvarjalnega procesa. Sodelovanje na razstavi to je vedno praznik, ki da motivacijo za nadaljno ustvarjalnost, spodbudi k izpopolnjevanju in zboljša samopodobo. Vsem udeležencem razstave likovne igrarije 2022 in tudi njihovim mentorjem čestitam za uspeh. Hvala lepa. Najlepša hvala Eleni Zigmund za to, da je zopet sprejela naše povabilo k sodelovanju, k izboru del. Kot pa res je bilo rečeno, je njeno delo res zelo zanimivo poteka in jo je užitek opazovati ob tem, tako da me zelo veseli, no, da smo zopet sklenili letos to sodelovanje za to odlično likovno pedagoginjo, ki ima tudi svojo malo likovno akademijo. Seveda pa sedaj nadaljujemo po, še smo v Artičah, Marina Arh je že na odru, ima pa še eno mentorico, verjetno je ustvarjala še pri kakem drugem krožku ali pa kakorkoli, Mateja Kvartuh je njena mentorica tudi, ne vem, če danes tukaj je, me veseli. Četrti razred poučuje Sonja Volk,
je tudi mentorica današnjim razstavljavcem, in sicer Ana Mari Mudrinič, Klara Pšeničnik in Pija Škaler. Če ste tukaj, dobrodošli na odru. Mentorica razstavljajo pa Eva Milošević, Julija Petan in Gloria Volk. Vidite. Tretjega C, jih prihaja kar nekaj in sicer ustvarjajo pod mentorstvom Karmen Tramšek-Lipej. To pa so Zoja Bogovič, Vita Cekuta, ker pridite gor, če ste tu, Eva Dedukić-Geršak, Zara Kelavič, Amelie Marić, Max Novak, Ava Orešar, Oliver Redenšek, Avni Saramati in Svetlana Šurbek-Voglar. Iz tretjega D, ki tudi domuje tu letos pod našo streho, bomo rekli, z mentorico in učiteljico Jožico Dukić, razstavljajo Mark Bulog, Mila Jorgovanović, Ivo Koler in Šejla Mešanović. Tako, in gremo v četrti C, tu imamo razstavljavce Evelino Nur, Lijo Šušterič in Izaka Vukić, ki razstavljajo pod mentorstvom Polonce Žagar in Tjaše Zupančič. Dobrodošli na odru. Iz petega A prihajajo Nina Gabrič, Maša Rožman, Evelin Kolarič in Alja Stanič z mentorico oziroma učiteljico Silvo Božičnik. Temu pa dodajem še peti B, ker ima isto učiteljico oziroma mentorico. Iz petega B pa razstavlja Taisija Strgaršek. Če ste tu, pridite. Učiteljica, mentorica Mojca Đorđević.